Živjo in pozdrav od skupine Sopranos, poslušate oddajo Radio Aktivno. Vse ljudi je bila slišana skladba skupine Sopranos z albuma Sopranos 2008-2020, z mano pa sta Iris in Frank. Zdravo. Živjo, živjo. Čau. Vrnili smo se kar nekaj časa nazaj. Ja, to je dejansko 2009 letnica skladbe in naš prvi singel. Posnili smo ga pa nekak, vem, da se spomni, da je takrat še zadnjič na metalo ogromno snega, tudi v Ljubljani, ko smo snemali pri Zibelniku Alešo, našemu klaviaturistu. In skladbo smo tako marca že dali ven, zato ker smo imeli že kar nekaj nastopov planiranih poleti in smo hoteli videti, kakšen bo efekt na ta način in dejansko se je skladba takoj prijela in bila tako presenetila je, se mi zdi, in poslušalce in radijske postaje. Koda. Ja, jaz pa takrat še nisem bila članica, vem, da sem jih pa slišala po radiju, pa sem si takoj mislila, o, Frank in ekipa, neki luštanga so dal ven. To je bil moj tak prvi nekak odziv, no. In dejansko je bil to song za vse ljudi. Ja, sigurno, še danes je. Se mi zdi, da kar potegne ljudi na plesišče, pa tudi veliko, no, ljudi nas v bistvu pozna po tem komadu, se mi zdi. Sedaj se počasi bliža 15. obletnica zasedbe. Bliža se zelo hitro, ne, če štejemo še 2020, 2021 leta, ki jih ni bilo. Ja, dejansko planiramo, oziroma bi bilo zelo dobro, da naredimo pač to, izpeljemo idejo, ki smo jo zastavili
lansko leto, da bi pač obiskali več krajev po Sloveniji s podporo pač lokalnih radijskih postaj in mogoče tudi kakšnega kluba ali pa tudi občin in naredili eno tako mini turnejo, da predstavimo komplet našo glasbo, do takrat posneto in da nas ljudje tudi lahko živo vidijo in slišijo. Plus tega bi še kakšne goste verjetno imeli sabo, ker tega se takrat zelo manjka sploh pri nas. Ne? Mi ogromno nastopamo na raznih drugih zabavah, privatne narave ali pa poroke pa to in to nam bi dalo dodatnega zagona, tako da to moramo nujno 15 obletnici spelati. Kakšni pa sta bili zadnji vaši dve leti, ki ju ni bilo? Zanimivi leti, najbolj tako kot za večino glasbenikov, pač špilov je bilo seveda manj, ampak smo pa ta čas izkoristili, da smo več ustvarjali, da smo bili več v studiju. V teh dveh letih smo v bistvu začeli tudi sodelovati z Rokom Lunačkom in v tem času v bistvu nas je on tudi mečkem spodbudil in zbrcal, da smo mogoče še malo bolj celostno začeli delati pač našo avtorsko glasbo, tako da so poleg pač glasbe, nove glasbe, nastali, smo pač posneli tudi videospote zraven in ljudje so nas lahko mogoče na ta način tudi prvič tako malo bolj spoznali. In upamo, da bo leto, v katero smo stopili, 2022, dosti boljše? Ja, upamo na to, da se bodo predvsem odri mečkan bolj odprli, da bodo možni dogodki z prisotno publiko, ker pač občinstvo ti da čist neko drugo energijo in pač mi komaj čakamo, ker smo v tem času ustvarjali tukaj avtorske glasbe, da dobimo tudi nek odziv dejansko, ne? Ker pač zdaj težko pač razen prek spleta mogoče sicer vidimo, da ljudje radi poslušajo našo glasbo, ampak tisto, ko pa doživiš to v živo, je pa nekaj čist drugega. Ne? Glasba, druga bo Pod zvezdami. Pod zvezdami, to je bila ena prvi sklad, kjer smo pač nekako delali tako kot band. Se pravi, da smo se dobili skupaj v studiju in začeli iz nule pisati pesem. Alenka je imela pač malo ideje, na kakšen način, da bi bilo malo bolj taka, bolj groovy, ja. Bolj groovy skladba, pa trda rock kitara, jaz sem takrat mogli še eno Gibsonko, sem rekel, ajde, gremo probati in v bistvu smo tako v enem dnevu že napisali, jaz sem napisal pol tekst zvečer, oziroma dokončal, malo sem mu že prej pripravljeno in skladbo smo pol tudi takoj, mislim, da že naslednji teden in posneli in že video spot smo imeli idejo, kako ga bomo posneli, tako da fora je bila to, da smo mi teli to snemati v nekem mestu, slovenskem, in kamor smo klicali, so rekli, ja, da pač tok treba plačati, za, če se postaviš. No in pol samo denga, v bistvu, bene na občini zvedel v Cerknici, tam, kjer je živim, sem zvedel, da če se pač premikaš po mestu, lahko snemaš, brez da ki plačuješ. In pa smo rekli, ok, bomo hodili po Ljubljani in snemali. In tako smo tudi naredili. Pod zvezdami vse. Na postaji, kjer moj vlak stoji, so le sence na inih noči. Pod zvezdami.
Pod zvezdami smo skupino Sopranost bili pred nekaj trenutke. Iris, ti si rada pod zvezdami? Ja, zvezde je lepo gledati, tako da ja, mislim, da je to en tak romantičen trenutek, tako da z veseljem, ja. Danes sta studijom Iris in Frank, na zadnjem intervju je bila Alenka, ki pa danes manjka, domačinka. Ja, domačinka je in se boji pri domov, da bo treba kaj pospraviti po hiši pa to. Ja, dejansko je službeno odsotna, no, tako da Aleš bi mogel biti tudi z nami, je pa nekaj kašlal po noč, pa to pa je rekel, da rajš ne bi šel, pa smo rekli, ok, pa že Ziri svolgala. Tako da zdaj je še zmeraj veselje v avtu, dosti pojeva, jaz se moram poslušati, ona ima že ideje. Ja, treba je skozi glasilke imeti v pogonu, ne, tako da je čist, mislim, kdorkoli smo, kjerkoli smo, se imamo luštano, pa kakršnikoli zasedbi že se znajdemo. Pri ženskem spolu običajno glasilke ne smejo zamreti oziroma biti ne v kondiciji. Ja, res je pač, fajn bi bilo, da bi bilo mogoče vse en malo več pilov, bi bili še bolj v kondiciji, ampak vse en kar dosti skrbimo, no, za to, da nekako zdržujemo to kondicijo, ker slejka prej pač bodo prilike, ko bo treba kaj pokazati, tako da ja, glas mora biti vedno pač nekako v pripravljenosti. Frank, od leta 2008, ko ste pričeli, do leta 2020 se je nabralo veliko materiala, zato tudi album digitalni, sicer Sopranost 2008-2020? Tako, ja. Dejansko smo rekli, mi smo že dve leti nazaj nekako to obdobje zaključili ene pop glasbe in šli malo bolj na moderne ritme in te moderne huke, na to, kar pač tudi izvajamo v živo oziroma priredbe. Tako da smo rekli, da bilo fajn, da to v digitalni obliki izdamo in da nekateri oziroma še veliko poslušalca nas ne pozna. Zdaj glede na to, da smo na vseh teh, se pravi, digitalnih platformah, kjer lahko poslušaš muziko, mislim, da bomo zdaj prišli do vseh. No, moramo se pa tudi potruditi, da ta album še bolj predstavimo. Razmišljate tudi mogoče o fizični izdaji? Ja, o fizični izdaji pa samo od situacije ali pa mogoče, da naredimo res, če bi 15. obletnico naredili neki dvojni CD, ki pride v osnovi pol cenejši, ne? Pa da bi ga imeli bistvo samo za tele, ki bi se udeležvali koncertov oziroma tako minimalni nakladi. Tako da bo čez 100 let vreden ogromno. Kaj pa vinilna plohča, Iris, zate sicer to malo bolj znanstvena fantastika? Ja, skoraj, ja. No, v bistvu pri starih starših v bistvu je bilo še to čisto aktualno. Zdaj pa res, da tega manj oziroma mečkan se vrača, tudi se mi zdi, da je to zdaj mečkan pač neka dodana vrednost, da je to, ne vem, za gušt si pa pač prvošeš tudi vinilko in tako da se to mečkan vrača sam, ja, mi moramo mislim, da začeti najprej tako nekje na splošno, no, potem pa mogoče tudi kakšna pride na vrsto. Edina bo naslednjo? Ja, edina, pri edini sem se pa jaz v bistvu že priključila, no, bendu in nekak verjeten tudi povezano malo s tem mojim fohom prej, no, oziroma pač bila sem tudi profesionalna plesavka in se mi zdi, da je mogoče to tudi Franka mečkom potegnil naprej v smislu ustvarjanja malo bolj plesne glasbe. Začutili smo neke te latino ritme, takrat se je ravno začel tudi v bistvu svetovnem mainstreamu malo bolj pojavljati, so se začeli pojavljati latino ritmi in meni je to ful ustrezal takrat, tako da verjetno je Frank to takrat tudi začutil in posledično dobil navdih, no, za edino. Yeah.
Edina in Sopranos, Frank se res dobil na vdih za Edino. Ja, za Edino sem dobil, tako naslov je bil malo čuden, čeprav sama skladba je pol, mislim, samo besedilo, govori v bistvu, da ženska hoče dopovedati tipu, da je za njega Edina in da to, če ne bo to spoznalo, je konc, ne, zabave. Ritem je pa res tak bolj latino, tudi harmonko smo vključili noter, ker Aleš je tudi šolen harmonkar in tako mislim, da smo tako lepo melodijo najdli, pa malo drugačen melos, kot kar ga imamo navadno, ni toliko evropski, je malo bolj latino. Glede na to, da ste sopranost, ali potem gradite na sopranu? Gradimo na več glasju, bi rekla, zato ker smo v bistvu, se pravi, 5 stalnih članov z benda, v bistvu 4 od tega smo tudi vokalisti, smo pevci vsi in se pol fajno v bistvu nekako porazdelimo, pobarvamo, tako se mi zdi, da je fajno, da pride do neke te raznovrstnosti in vsak v bistvu lahko dela tist, kar mu bolj ustreza in paše in se mi zdi, da je to dodana vrednost pač benda, ne? Tako da ja, trudimo se, da smo vsi nekako opeti in aktivni, a ne? Tako, ja. Je pa res, da na akustičnih nastopih sem pa tja, recimo, Iris ali pa Lenka uporabi tisti ta pravi sopran, ki pač ni tako pogost, je pa recimo, kakšni obredi poročni, sploh cerkveni, so zelo lepi za te soprane, no. V osnovi pa res delamo na več glasju. Znata pa obe dober za 5 sopran. Hvala, Franki. Pohvala v živo. Res je. Iris je nerodno, Frank. Ostala sem brez besed, malo mi je nerodno. Ne vem, kaj bi, ne vem. Bomo zato raje zavrteli latino različico skladbe Isto ime? Ja, Isto ime je pa v osnovi tudi na albumu v 2 različicah in sicer prva je originalna, je pop rock balada, s tem, da pač takrat se nekako nismo odločili, da bi posneli tudi video spot, čeprav so na meni svetovali. Smo pa potem naredili še latino verzijo, to sem pa jaz tako eno dve leti sem prosjačil vse, da demo narediti še eno verzijo, se bendi delajo tudi po več verzije ene skladbe, pa mogoče se prime čist neki tretji primerek ali pa neka priredba, ki je naredil neki X-band. Ne. In dejansko se je pol ta latino prijela zelo tako močno pri poslušalcih in tudi je ratala recimo ja, radijsko močna in ogromno porok smo igrali kot otvoritveni ples s to našo skladbo, kar nam je bilo potem zelo včasno.
skupaj bova vedno ta svet. Radioaktivno naprej z Boštjanem in pa skupino Sopranos. Gledam kot moje sobe, obračam se in ne spim. Da najdem spet košček tebe, brez konca si želim. V mislih te objemam, povsod so tvoje sledi. Končno pridejo moje sanje, ko v njih pojaviš se ti. Vidim tvoj obraz, zabim na čas, ko na glas si želim močno, da se znajdeš ob meni, ker brez tebe sreča, takrat zapri oči. Nariši mojo sliko v sebi, njeju pa ne živi. V mislih te objamem, vedno z malo boš ti. In jutro me brez tebe skupine Sopranos z albuma Sopranos 2008-2020, Iris in Frank sta z mano. Je tak album Frank lahko tudi neka osebna izkaznica benda? Ja, dejansko je osebna izkaznica sploh brez tebe. To je v bistvu ima samo skladbo, sem napisal že leta 2002 za Bipope na ta prvi plošči, na prvi turneji in je dejansko bila tudi deležna ta velike pozornosti, čeprav je pol glede na so situacijo okrog Bipopov malo bila na strani, zato ker je bilo vse bolj na up pa na happy, ne? So jo pa zelo dobro interpretirali takrat, no takrat sem tudi spoznal Alenko, tako da v bistvu se je takrat začela že naša nekak zgodba, tako da
to je to. Veš, da na zadnjem intervju Alenka rekla, ko sem jo vprašal, ali razmišljate o albumu, da o tem intenzivno razmišljate. Očitno se je to udejanilo. Ja, to smo dejansko skoraj vsako leto se pogovarjali, ne? Ampak kot je Iri že prej rekla, se mi zdi, prej smo ogromno bili na špilih in smo tako delali sproti, pa po navdihu, vem, da smo, ne vem, kakšno skladbo naredili tudi nekje na Češkem, ker smo igrali 3-dnevni špil k enem klubu, pa smo pol v 11. dopoldne vstali, ob 2 po kosilu ali karkoli, smo šli pa v sobo in delali pesmi. Ne. Tako da, kolikor je bilo časa, toliko smo nekako pisali, tako da leto sem pa jaz nekako mi uspelo, to so kompletni material sva zalešen še remasterizirala, malo frišala, tako da, da zveni bolj sveže, bolj podobno, se pravi mastering naredila in pol sem samo hitro naložil vse to na, na te spletne medije digitalne in kot album izdal. Čeprav pa Iris je že nabira material za 2021 do naslednjega leta X. Ja, v bistvu odkar se prav se je začela tale korona, se pridno nabira material, take pozitivne plesne glasbe, kakšna tudi za dušo, ne, recimo Ukradi me nazaj. In upamo sam, da pač bomo ustrajali na ta način, ne glede na to, seveda si pač želimo, da bomo nastopali več, ampak da bomo vseeno ustrajali, no, tudi da, da pišemo in ustvarjamo naprej, ker se bo ja slejka prej nabral nov material in mogoče bo čas potem še za kakšen album, ne, tako kot smo se že pogovarjali, pa nekak ja, v tej smeri mogoče stilsko še kaj dodamo, mogoče še malo bolj moderno, bomo videli, no, kaj nas čaka, s čim nas bojo fantje predvsem presenetel, ne, ker so bolj ustvarjalni na tem področju, pa ja, mogoče tudi punce kaj pomagamo zraven, bomo videli, no, smo tako zelo vsestranski, pa vsi zelo, zelo pristvari, no, ko se ustvarja, tako da vsak lahko kaj doda. Pa podobno razmišljamo, to je najbolj pomembno, ne, da smo sposobni vse narediti oziroma se vedno ujamemo, če ne drugega, včasih se tudi nadaljavo se težko, ko se pa dobiš skupaj, pa ko zabrenka kitara, začnemo pet, se pa vse zmenimo. Iris, kdaj boste vidvi z Alenko šokirali s prvo vajno skladbo, pa bodo fantje onemele? Zelo zanimiv predlog, ne mogoče idejno, ja, sicer pa nikoli se ne ve, no, res je, da Alenka je tudi, se mi zdi, se sprostila glede tega, da, da daje sebe noter o, se pravi v ustvarjanje, ker mogoče prej se je mečkan bolj umikala glede tega, zdaj se mi zdi, da je kar malo odpadla, jaz pa tudi po svoje, zdaj sem imela veliko časa, oziroma več časa in sem se mečkan bolj tudi posvetila spet klavirju, ki je za nekaj časa mečkan zamrznul in kol se ne ve, mogoče pride dejansko spet kakšna nova, nov navdih, ne. Se vmes sem že tudi kakšno stvar, no, pač ene dva komada, mislim, da sem bila zraven, meša se mi pa Svoboda srca, recimo. Si bila ti avtorca, ne sem zraven. No, ja, sem bila avtorca pesmi. Želela bi si ja mogoče še kaj, ampak to je res stvar trenutka, to pač ne moreš reči to naprej, ja bo nekaj uspelo ali ne bo uspelo, to je zdaj čistko. Mogoče pa ja, je čas, obdobje je tudi pri meni precej. 2021 je bilo zelo, zelo pestro obdobje za me in enkrat, ko se mečkom tudi ustaviš, potem pride časno za ustvarjanje. In se izlijejo čustva. Tako se izlijejo stvari, no, v glasbo in v besede. Naslednji naslov je malo bolj preroški, cel svet je tak? Ja, cel svet je tak, skače v zrak, trenutno ne, ampak mi si želimo, da bi to bilo tako v prihodnje, no. Da bomo skakali skupaj, na, se pravi, mi na odru in ljudje pod odrom. To si predstavljamo, da pridemo v nek normalen svet spet nazaj, ne. Ja, cel svet je tak, ena skladba, kjer glede na to, da smo vsi pevci v bendu, smo rekli tukaj, da bi jaz pa Iris bistvo odpela v duetu, samo skladbo pa Alenka pol v refrem, da pač probavamo tudi druge kombinacije, ker smo jih pač sposobni oddelati in bi bilo škoda, da ne bi vsi imeli neke priložnosti, tudi kot glavni vokalisti, to se smo pol kasneje, ko bomo slišali še eno skladbo, tam je tudi Aleš recimo dueto za Lenko zapel pa to. Tako da, ta cel svet je tak, je pa od naju z Iris.
Cel svet je tak, so nam zapeli Sopranos z albuma Sopranos 2008-2020, se sedaj selimo še k novim singlom Sopranos Party Band vrže ven, ko gremo na Facebook. Ja, to je moja krivda. Ne, prvo smo celo imeli, ko še nismo poznali vseh teh internetnih medijev, ne, smo imeli celo Sopranos, pa smo imeli na mesec zadnjega jesa tisti znak od dolarja, ne, mislim samo ena črta, tako da bi se pač razlikvalo, ampak tega enostavno tudi internet ne bere, tako da smo imeli pol kar ene dve leti povratka, tudi s pomočjo ene frendice od Iris Sare, ne, da smo to nekako štimali, da je ta Sopranos zletel ven. S tem, da je takrat prišla pa tudi, da se pojavili novi socialni mediji, ali IG pa FB, tam je pa pomembno tudi hashtaganje, ne. Tam te ljudje prepoznajo, mogoče si vzamejo par sekund ali pa še to, ne. Tako da mora iz tega imena že razbrati Sopranos Party Band, ok, to je to, to rabim, ne, ali pa ne rabim. Kot avtorje nas pa poznajo v Sloveniji kot Sopranos, tako da mislim, da se je v redu poklapa. In Iris, te pravi party band? Vsekakor. Mi smo ena taka glasbena druščina, ko pač nastopamo, ko smo v tistem elementu, to brez energije ne gre, nas muzika povleče, jaz recimo ni šanse, da sem primer, Alenka tudi v svojo energijo pade, tako da mislim, da smo definitivno tukaj zajeli. Kdo smo, no? Da nismo nič zgrešili s tem party band. No. V zadnjem času party band predvsem na porokah, kot je videti na Facebook objavah. Ja, v bistvu se pravi v letu 2021 smo predvsem nastopali na privatnih žurkah, kakšne prilike žal za večje koncerte nismo dobili, čeprav se nam je ravno v tistem času, preden se je korona zgodila, začeli napolno odpirati, bi moralo v bistvu koncertirati na javnih koncertih, na javnih nastopih, prireditvah, ampak žal čakamo zdaj priložnost za to. No. Smo pa v tem času vseeno imeli ogromno špilov, no. Tako da smo vsaj nekako vzdrževali kondicijo, imeli stik z ljudmi, ki pa potem v bistvu dodajo tisto piko na i, ker se mi zdi, da če dobro nekaj narediš, gre tako od ust do ust in se mi zdi, da je nek efekt tudi iz tega. Ne. Ko je poroka, tam samo ne igrate, ampak je treba še kaj več pokazati, animirati ljudi in podobno. Ja, tam je dejansko, mi pokrivamo tudi občasno, ne, zdaj, če se le da, če ni dva dni zapored špil, ne, tudi obred, se pravi akustično igranje v cerkvi ali pa, ker je, spoznaš te cerkve po različni akustiki in to je tudi tako čaroben nastop, bi rekel, tudi zate. Ne. In potem še, da recimo civilni obred odigramo spet malo na drugačen način, ko da to je zelo tak resen pristop, igramo tudi ogromno naših skladb tudi v cerkvah, ne, tako da ne igramo več Whitney Houston pa Ave Maria, ne, tako da to nam je še spet bolj v ponos, ne, da igramo svoje skladbe oziroma da smo prepoznani po njih. Polka se pa pač začne gostija ali kak se reče. Ja, ne, je pa ta, ja, ko se pa začne žurka, smo pa definitivno čist na hajpani, kaj do ene zjutraj ne pustimo i pri miru ljudi. Je pa tudi animacijo. Pa, daj se popravi, do tretje minimalno, ne? Ne, do ene pač res žgemo, ne, pa počasi umirjamo. Počasih smo delali obratno, smo se ogrevali pa to, ampak zdaj je tudi ta publika oziroma ti naši mladoporočenci si želijo samo žur. Sploh pa zdaj teh cajtih, zdaj te zadnji dve leti, so bili taki žuri, da jih prej ni bilo. So bili, zmeri so se malo za šankom zadržvali, pa to zdaj pa sam, da so lahko plesali in peli in res žurali. Ker si pa rekel prej, glede animacije, ste pa tudi zdaj Alenka in Iris se zelo uigrali, tako da super laufa. Potem lahko samo rečemo, meša se mi. Meša se mi, to je Iris že predvidla, ja. Ja, kaj ne rečem. Včasih se nam vsem malo meša. Pa kakršen kol je že razlog ozadju. Včasih se nam meša zaradi ljubezni, no predvsem v tem primeru, te pesmi. Včasih se nam meša, ne vem, v službi, od dela, včasih se nam meša zaradi korone, ne vem, zato ker ždimo doma. Tako da pržgite si ga takrat, kadar se vam malo meša in vam bo mogoče lažje. Ja, dalec stran, letem pisa.
Zmeša se mi, skupine Sopranos, nam se še ne bo zmešalo. Smo še vedno vodaje radioaktivno na Radio Prlek. Z Alenko sva na zadnjem intervjuju govorila o jezikih, v katerih pojete. Ugotovila sva, da finsko vam ne gre. Ja, finsko pa res ne bi šlo. No? Mogoče, če si zapišemo besedilo v nekih svojih znakih, včasih tudi to pomaga. Sicer pa se znajdemo z vsemi najbolj pogostimi svetovnimi jeziki oziroma evropskimi jeziki. Se pravi angleščina itak, potem nemščina, italijanščina, španščina. Vse prilagodimo oziroma vsemu se prilagodimo. Imamo redno imamo v rednem programu, no? Pesmi iz teh jezikov, potem pa pač, če je pa želja oziroma so recimo doskrat se zgodi, da so kakšne poroke malo mešane oziroma pridejo tudi tujci, ne, in se potem tudi prilagodimo takrat oziroma mečken več programa iz tiste države recimo potem tudi pripravimo, ne. Boje, da ti poješ francosko? A ja, francoščino sem pa pozabila, vidiš. Sicer ne govorim tako, da bi jo govorila, da bi znala kaj lepo povedati, ampak komade se pa z veseljem naučim. Tako da, Frenk, je treba veliko vaje, glede na to, da pojete res jezikovno, pestro glasbo. Ja, jaz sem dejansko že pred skupino Babylon ogromno po tujini prišpilo, tako da takrat sem že tudi v španščini pel, naučil sem se italijansko, nemško govoriti kot frontman skupine, ne, takrat ni bilo ono. Mi smo bili najprej kot neki ful dobri instrumentalisti, vokalisti, ampak ko so prišli menedžeri nas gledati, so rekli, lej, vi rabite frontman ali pa pejte domov, ne. Na plakatih izgledate bolj veseli, kakor tam za inštrumenti. Ne. Eden mora biti gor in so mene porinili. No, takrat sem se pol tudi začel jezike učiti, ker mi je pač veselje. Francosko nažalost ne znam. Zato je Iris. Zato je Iris. Za Lenko sva imela ene 3-mesečni špil enkrat tudi na Majorki v Španiji, tako da tam sva se nekaj celo špansko naučila, ampak tam je toliko teh Nemcev in Angležev, da sploh Špancev ne vidiš, se mi zdi. Tako da to je še, tudi imamo še nove izive. Povemo pa tudi o španščini, vsekakor. Naslednjo bo spontano. Ja, spontano je pa meni taka ljuba, zato ker mi je lepa melodija, lepo besedilo ima, pa predvsem prvič smo se tukaj vsi štirje vokalisti v bistvu predstavili in se mi zdi tudi zelo lepo porazdelili, obarvali, tako lepa dva dueta, no, vsaj meni osebno sta všeč oba dueta, no, v tej pesmi, se pravi, s Frenkom skupaj pojeva, pa Alenka in Aleš skupaj in potem v refrenih miks vsega, tako da meni se všeč v bistvu pesmi, kjer je neka raznolikost, kjer, ne vem, več glas je me vedno bolj navdušilo, no, kot pač neko, recimo, da je samo en glas, en vokal. Je pa res, da sem že od nekdaj bolj, tudi za, recimo, prej sem solo delala, solo pela, ampak v bendu veliko bolj uživam dejansko. Glej nad nama, svetista zvezda v naročju, iz tega sva gnezda, dlan v dlani, jaz in ti. Odletiva čez vilena polja, da bi dotaknila se vesolja, ko sva skupaj, strah naju ni. Ko romantiki so odprta vrata, je preprosto vse s teboj. Se s tim je vse tako spontano, s teboj je vsak trenutek dragocen. S teboj mi poti kipil je v neznano, tvoje kože je dotik iskren. Tako spontano. Sva kot ista strana
tu, odežja oprana, ista misel, isti nadih. Odletiva če svilena pulja, da bi dotaknila sebe solja. Pina Sopranos in oddaja Radioaktivno. Moj korak je zgodaj ostal, dobro jutro je prepoznal, danes bo ta, da, ko trinem slabo voljo na stran. Da se vržem le eno sme, Iris in Frank, člana skupine Sopranos, sta z mano. Slišana je bila Nimam skrbi, naslov, ki bi ga radi slišali vsak dan, večkrat. Ja, Nimam skrbi je bila v bistvu skladba, ki smo jo napisali že 2019, se mi zdi, decembra. Je naredili že demo posnetke
In pa smo se pač z veseljem lotili 2020 leta. Ne? Imeli smo tudi celo nekaj nastopu že januarja in zdaj smo rekli, zdaj pa veselo izdamo Nimam skrbi. Ne? In prišel je tisti marec, ki so vse zaprli. Ne? In pa smo rekli, kaj ćemo zdaj. Ne? In smo najprej se toliko v bistvu združili, da smo vsak je pri sebi doma posnel kompletno skladbo, tako da smo naredili tudi ta koronski videospot, ki ga pol nismo izdali, glede na tudi Lunaček je rekel, dej ne serte, to je hud komad, ne mi daje to, ker zdaj vse ti koronske spote dajo, tako da tega bomo mogoče enkrat pokazali, da... Za obletnico. Ali pa kako je bilo mlajšim generacijam, kako smo bili dejansko zaprti doma, ne? In da to ni bil hec, skladba pol Nimam skrbi, smo bili pol edino v dilemi, prvič v življenju, ali je to sploh primerno, da zdaj, ko smo vsi zaprti, izdamo skladbo Nimam skrbi. Ne? In skladba je glih s to noto in potem še vsekakor video spot, ki je tudi narejen tako, da je vsak v svoji sobi, s svojimi barvami, da so, je se skupaj še bolj, v oči padlo tudi, ne samo v uho, je ta bistvo Nimam skrbi glih zaradi tega dosegu toliko poslušanosti pri ljudeh, ker so pač rekli, ja, to rabimo zdaj, ne. Ne ono, moramo biti močni, moramo biti heroji, to je brez veze, ne. Dej, mi gremo, kot da ni nič, ker če ne preživiš. Opisan je tako, ker sem doskrat razmišljam, vsaka skladba ima nek dan enega človeka opisan v življenju in tudi ta ga ima, ne. Iris, ali danes ustvarjate bolj v teh modernih trendih, se prilagajate glasbenim trendom? Ja, vsekakor gremo s časom naprej, ker se mi zdi, da nekako itak pač svetovna glasba vpliva tudi na nas, a ne? Že poslušaš vsak dan določene ritme, ti všeč določena glasba in vsakega ustvarjalca, glasbenika, producenta to potegne, povleče, ne moreš iti ven iz tega, pa tudi želimo si, ja, seveda. Ravno zaradi tega, ker smo tako rečeno party band, sledimo tem trendom, ne? Moderne plesne glasbe, modernih ritmov. In tudi v prihodnje se mi zdi, da bo naša glasba sledila tem trendom, no? In bomo mogoče še mečkan bolj ali moderno zapakirali, ali mogoče mečkan bolj, ne vem, bojo basi mogoče malo bolj ven tolkali, kaj do zdaj niso. Tako, na ta način, no? Stvar se bo sigurno oblikovala s časom, ne bomo ostali tam, kjer smo bili, ker se tudi mi spreminjamo, ne? Človek se vsak dan postopoma pomalo pa pomalo spreminja. Frank, ali to meni tudi več teh umetnih elementov v skladbah, teh raznih lupov, efektov, elektronike in podobnega? Ja, to smo že zdaj nekako uporabljali. To je zmeraj bilo dobro došlo, še z 90-ih se spomnim. To je bilo vsak komad je imel Ne, in to je še vedno, ne, pač moraš pa spravo miro dajati, pa mislim, da kot soprano smo vseeno našli nek svoj zvok, ne, mi imamo neko vseeno specifično glasbo, ki je sam naša, ne kopiramo v njih tum-ta-ta-ta-tum-ta-ta, ne, to, kar je bilo zdaj ful moderno, pa eni, kar še zmer ustrajajo pri tej muski, tako da mislim, da smo mi te ritme, smo čist svoje zastavili, pa tudi te huke, tako da mislim, da smo vseeno samo svoj, trenutno nas še noben ne posneva. Če vrlo pa danes, ko poslušaš svetovno produkcijo, že več ne veš, ali še človek sploh kaj ustvari, ali že umetna inteligenca vse ustvarja samo. Ja, to je res. Jaz se doskrat se čudim. Verjamem, da zdaj ti mlajši ali pa ta milenijska generacija imajo že druge nastavke, so že od malega pojo na nek način, ki se je spremenil tam po 2011-12, da dost hripajo, da dost sapice uporabljajo. Je pa lahko, da je tudi fulje neke elektronike že noter umešane, tako da res težko dojameš. Tisto popevkarsko petje je out, je pa tako, kot pravim, ti mlajšim zelo to leži, ampak to, če narediš koncert, boš težko odpel več kot 3-4 pesmi, ne? To pa jaz lahko povem, pa vsi, ne? Ker to je kar zahtevno petje in je bolj radijsko, pa bolj tako za nekakšni otvoritvi užgeš in to je pol to. Ne? Pa še s tem moraš imeti po moje ogromno efekta, če na celo podložene vokale in tako naprej. Je pa res, da tudi delajo že z umetno inteligenco, tako da se ne bi čudil sploh za kakšne južne Korejce, ki imajo prav šole ali celo gimnazije za... To mi je Maja povedala, ki je bila trika dol, ki imajo prav šole za zvezdnike. Ne? Delajo prav zvezdnike. Ne? Mislim, da tudi milijarde vlagajo dolarjev to korejsko pop glasbo.
Ja, točno to. Iris, potem prihodnje več ne bo še rabila dosti odpirati ust, ampak samo momljati. To pa noče. Jokala bi. Včasih gremo na kakšno prireditev, pa rečem, pa dajmo to na playback, a pa veš, kakšna bo zoče. Ne, hočem živo in obe za Lenko znorite. Ne, res je. Živo je čist drugo, no. Čist drugač padeš noter, dejansko lahko uživaš. No. Pač in vse zato to delamo, če ne bi tega delali z veseljem, potem pač brez vize, da to sploh delamo. Tako da ja, radi smo, tako ka smo. Na smeh mi gre? Ja, na smeh mi gre včasih bolj, včasih manj, ampak ka sem pa soprano, si pa vedno. Stanem, na sebe vržem stari čis, objamem okoli sebe vse ljudi, obujem visoke petke in na smeh, plujem tam, kjer sonce je ljudi. Besede pa so iz srca, mislim, dobre misli so moj glas. Vsi mi smo, eno smo le drug obraz. Na smeh mi gre, na smeh mi gre. Radioaktivno, skupina Sopranost, Frank in Iris. Oddaja Radioaktivno že toliko in toliko let poteka. Vedno samo jaz sprašujem, zato sem se v letu 2022 odločil, da bodo spraševali tudi glasbeniki, druge glasbenike. Prvi gosti v letu 2022 so bili Hamo in Tribute to Love. Peter in Hamo sta bila tukaj in ona dva sta zastavila tri vprašanja za naslednje glasbenike. Nista povedala, kdo bo naslednji gost oddaje Radioaktivno, zato bo tudi to vprašanje popolno presenečenje, pa verjetno nič povezano, kaj dosti z glasbo, sopranost, boste odgovarjala? Vsekakor. Ja, mi se ničesar ne ustrašimo, ne, Frank? No, potem pa prvo vprašanje. Zastavil ga je Peter, član skupine How Many Tribute to Love. Živjo, veliko čas mi je govoriti s tabo, sicer tako nadaljavo. Imam pa hudo težko vprašanje za tebe in sicer zanima me, zakaj, čemu, zakaj? Zakaj, čemu, zakaj? Zakaj pa ne? Zakaj, čemu, zakaj? Zato, da nam ni dolg čas. Ne, zato, zakaj? Ne vem, že od mehnih nog, da je muska nekako potegne mene v ples in potem kasneje potem tudi v glasbeno šolo. In potem kar nek sklop na ključi,
te pripelje v bistvu neke glasbene vode in te pripelje do Franka Nove in potem, ne vem, se mi zdi, da življenje nekako vodi svojo pot in potem se kar nekako pač potem je vse glasba. Pelješ oziroma se prepustiš toku, no. Drugo vprašanje bo zastavil Hamo. Ker ne vem, kako je na tisti strani, bi rad, če poslušalkam in poslušalcem razložiš, zakaj te tako kličejo, kot te kličejo? Zakaj me kličejo? Ja, dobro vprašanje, ker ravno prejšnji teden sem bil eni križan, ki je označen kot slovenski igralec. Pred par leti kot znan slovenski imitator. In zakaj? Jaz sem si pač spremenil uradno ime iz Franci, ne, Žnidaršič, v Frank Nova. In od takrat me kličejo tako, kot sem si dal ime. Se pravi, sam se je tako odločil. Jaz se pa nisem sama tako odločila, so mi pa pač starši dali ime Iris. In v bistvu ga čist z veseljem sprejemam in poistovetim z njim, tako da nimam težav. No, tukaj mimo grede en intermezzo, na naši oglasni deski smo našli še Iris iz davnega leta, ne vem koliko. Mislim, da 2008 ali 2009, bila sem pa kar precej šokirana, ko sem zagledala tole sliko, tako da ja, hvala za ta spomin. In še tretje vprašanje, ki ga tudi zastavlja Hamo. Zanima me, zakaj si kupil karto za naš koncert 22. druzga v kinu Šiška, kaj nimaš svojega koncerta, vam gre res toliko slabo. In ja, videli smo tudi, da imaš našo aplikacijo in da si odklenil. Najprej moram, da to vse pohvale za to vprašanje, ker je zelo izvirno in zelo promocijsko, zelo ja, fajn zastavljeno. Hvala za povabilo, a dobimo karto. Sicer pa ja, super za koncert, pa mi tudi komaj čakamo, da kakšnega izvedemo, a ne, Frank? Ja, jaz pa zato, ker obožujem Hammond Tribute to Love. Plus tega sem ogromno žural v Cvetličarni, tudi živel sem tam zelo blizu, ne 7-8 let, tako da če je v kakšen tak dober koncert, ko bo ta, bom sigurno tam, bom tudi aplikacijo vstopil. Hvala vam, da ste odgovorili na ta vprašanja. Bosta pa tudi vidva naslednjim gostom zastavila vprašanja. Mi pa nadaljujemo z glasbo, predzadnja bo Ukradi me nazaj. Ukradi me nazaj, skladba, ki je tudi čakala v bistvu eno celo leto v predalu, ne? Smo jo tudi že posneli istočasno, kot Nimam skrbi, kot demo posnetek. S tem, da smo nekako planirali, da bi jo mogoče celo dali na kakšno slovensko popevko ali kak festival. Sam potem smo nekako vseeno, ker nam je ta Nimam skrbi toliko potegnil oziroma dal nekega zagona, smo rekli, demo Ukradi me nazaj, počakamo, demo še provati eno skladbo narediti. Pa tudi Alenka se je malo bolj pripravila, ker mislim, da je v decembra 2019 jo ni čist še sprejela. Ne? Pol je pa videla, da je dejansko celo najbolj leži od vseh takih pop skladb, kar smo jih mi delali. Vse isto kakor prej, nič se nisi spremenil. Znova si pri stari cerkvi, tamno mesta dol zavil. Bolj zase se držiš, to je pravzaprav vse. Z njo te vidim vsako jutro, delaš se, ko da ne veš. Čutim, da ne upaš si, da na duši ti ležim. Da si z mano srečen bil, da le moj objem je oblake prepodil. Ukradi me nazaj, vsaj za eno noč, naj plamen dogori, kakor je nekoč. Ukradi me nazaj, med prste me ovi, ukradi celo me, k sebi me privi. Ukradi me nazaj, ukradi me nazaj. Vse isto kakor prej, zima pride, gre jesen. Upam le, da najdeva se, kjer so ceste brez imen. Čutim, da ne upaš si, da na duši ti ležim. Da si z mano srečen bil, nale
nazaj. Ukradi me nazaj. Da si z mano srečen bil, da le moj objem je oblake prepodil. Sopranos, Iris in Frank, za konec, vidim, da imate še spletno stran, pa da ste zelo aktivni na družabnih omrežjih. Iris je ves čas na telefonu. Ne, se kar trudimo. Morala sem prevzeti, kad on se linke ni, tako da je to name padal, ker sem imela strogo navodilo, da brez tega pač ne gre. Ne? Ja, danes pač so taki časi in nisem lih skos na telefonu, ampak kadar je pa treba, bom pa z veseljem promovirala Radio Prlek. Hvala, danes si kako me našla. Ja, zato, ker vas ni na Instagramu, halo? Ja, mi pa te ves čas govorimo, da smo na Facebooku. Evo, na Facebooku ste, pa na Instagram pa tudi se bomo še pofočkali. Frank, je to nujno potrebno za stik s poslušalci? Vsa ta družabna mrežja, spletna stran danes sicer malo bolj zamira, ampak vse eno še nek vir informacij. Ja, spletna stran je zdaj dejansko res kot vir informacij, tako da jo niti kaj dosti ne posodabljamo. Ker so tudi pač aplikacija, kot je Facebook, vgrajena noter, tako da te novitete vidijo tisti, ki hočejo tudi z te perspektive. Tam pa imamo pač naloženih pač malo v naši zgodovini, pa neki sklad, pa tudi priredbe, kjer igramo nekaj krajših posnetkov, tako da slišijo, kako zvenimo, pa tudi repertoar, kakšen imamo, no, tako da pač se lahko vsak odloči za nas. Ti socialna mreža pa so pač kar, bi rekel, nujna potreba, ker zdaj smo trenutno vsi tako priklopljeni na te telefone, da pač je to najcenejši, najhitrejši vir informacij. Vsi te slišijo, vsi te vidijo, vsi te najdejo po tistih tegih. Pač nekaj si zaželiš, iščeš in boš najdel to, da ti moraš tudi vedeti, kaj napisati, pa kaj prehashtagati. Smo leto 2022, ste kaj pogledali v karte oziroma stekleno kroglo, kaj se vam obeta? Ja, definitivno pač ta koncert Hamo in Tribute to Love, Cvetličarni. V kinu Šiška. A, v kinu Šiška, pardon. To je pač zdaj to prvo, kar je zihar. Sicer pa, ja, lahko se en povemo, da imamo že kar nekaj rezervacij, no, res pa je, da so to vse bolj zaprtega tipa, ampak ja, poletje bo sigurno polno oziroma se bo začel že pomladi. Pa ja, nastaja tudi že nov material, ne, Frank ima tudi nekaj par stvari verjetno že kar na lagarju, tako da bomo potem mečkan že naredili en izbor, kako naprej, no, upamo, da pač, da bo leto polno koncertov, no, in dogodkov. Da ne bi bilo nove skladbe, pa ni dileme. Ni dileme, ne, razen če ne vem, kaj bi se moglo še zgoditi, ne. Če nas Amerika kupi, recimo, pol bo v angliščini. Ne, sigurno smo že takoj, ko smo skladbo izdali, zalešen smo dosti v studiju presedela, ker ko ti pač skladbo narediš na kitaro in je odpeta, neki demo posnetek, ti je vse jasno, pokaj začneš pa delati še aranžma in iskati tudi neko svoj zvok, je pa toliko težje, tako da, ko so bila kar vesela, ko sva jo oddala, ko sva se je rešila in sva rekla, zdaj pa drugič moramo pa malo bolj na hard to musko vžgati, pa mogoče, da bo mal nivo, mal višji, pa manj teh hukov, pa bolj direkt, tako da nekaj tam smislu že delamo. Je pa, ni dileme, pozitivno naravnana skladba, nasmejana, tudi z video podobo, seveda, kot smo že menili. Točno to, ni dileme, da je bistvo življenja, v bistvu, da se pač naredimo lepo, pač kadar se le da, ne, moramo izkoristiti trenutek, da smo v dobri družbi, da se sprostimo, da gremo kdaj na kakšno kavico, da koga povabimo na kakšno kavico, da se mi zdi, vse smo v bistvu ljudje, smo socialna bitja in se mi zdi, da trenutno nam malo vsem verjetno manjka druženja, zato ob tej priliki, ja, povabite kakšnega prijatelja na kavo, pa boste
boljše volje takoj. Bomo pa se zato družili še naprej z dobro slovensko glasbo. Tudi skupina Sopranos ni dileme za konec. Iris in Frank, hvala, da ste se oglasila ter uspešno in čim bolj delal naprej. Predvsem hvala tebi tudi in poslušalcem, sem radicem, pa srečno v tem letu. Naj bo res happy, zdravo, pa polno koncertov in vsega. Tako, naj bo lepo, uspešno in predvsem polno dobre glasbe. Vse lepo. Sopranos, za oddajo Radioaktivno. Greva na kafe, greva na kafe.